Lepo pozdravljeni in dobrodošli na SIST podcastu. Danes je z mano Klement Kralj, digitalni podjetnik, ki poleg vseh ostalih aktivnosti podjetjem pomaga tudi pri uvajanju sistema vodenja kakovosti in varovanja informacij po standardih ISO 9001, 14001 in pa 27001. Klement, lepo pozdravljen, dobrodošel. Lepo pozdravljena, hvala za povabilo. Z veseljem. Torej, če začneva, za začetek nam lahko mogoče poveš nekaj o sebi, malo o tvoji poslovni poti in pa v bistvu, kaj tebi pravzaprav pomeni beseda standard. Ja, torej, kako si bil predstavil, sem Mariborčan, ki pa že, bi rekel, 10 let živi na drugi strani Štajerske, torej v Avstriji. V bistvu moj študij me je najprej vodil v elektrotehniko kot neko tehnično osnovo. Potem, ker me je vedno ekonomija zanimala, sem dodatno še izobrazil iz ekonomije, drugo stopnjo sem nadaljeval v Avstriji in potem sem končal, na nek način že v času študija, sem se začel ukvarjati z testiranjem v e-mobilnosti. Kasneje sem potem iz tistega testiranja prestopil v razvoj, ker je bilo zelo pomembno vpeljevanje novih produktov, v takratnem primeru predvsem električnih pogonov v avtomobilsko industrijo, ki vsi vemo, ima izjemno veliko nekih standardov, pa nekih predpisov, pa requirementov, ki jih je treba zadovoljiti. In kasneje me je že takrat potem peljala v ene inovativne test sisteme, ki smo v bistvu podjetje, za katero sem delal, kupilo startup. In takrat sem že vedno razmišljal, po eni strani mi je bilo vedno zanimivo delati v neki taki inovativni panogi, zanimivo slediti standardom, po drugi strani sem si pa želel nekaj, kaj bi rekel, bolj novega. Zaradi tega me je potem tudi v bistvu pot vodila v startup vode, kot pa vsak ve, v startupu je dostikrat problem namreč ta, da zadeve niso profitabilne in zato me je v bistvu v poleg delam še zdaj veliko tudi otečenih stvari. Ja, standard, kaj je v bistvu standard? Eno je po mojem definicija, ki jo lahko povemo iz slovarja, kjerkoli. Jaz mislim, da standard je v bistvu nek način, ki predpiše, kako neko zadevo v bistvu delati oziroma voditi po nekem ustaljenem kopitu. Kaj pomeni, če bo več podjetij, več organizacij naredilo podobno zadevo, da imamo neko enotno merilo, kako merimo sam output Tako zadeve. pa, da je nekako izdelek, ki je proizveden v Sloveniji, da ustreza tudi na drugih, predvsem evropskih trgih, če pa recimo mednarodni standard v ozadju, pa tudi na mednarodnih trgih, a ne. Zdaj, glede integriranih vezij, omenil si integrirana vezja, pa me zanima, če lahko mogoče na preprost način razložiš v bistvu, kaj to sploh pomeni, pa kako to vpliva na potrošnike, da dobijo v bistvu nekako sliko, kaj to pravzaprav sploh je. Kot integrirano vezje, torej v bistvu vsako vezje, tako kot vsak produkt, ima v bistvu neko nalogo, ki jo mora delati. In v bistvu skupnega, jaz osebno ne bi sam sebe v bistvu označil kot elektronika, jaz sem bolj izhajal z celotnih pogonov, torej z celotnih sistemov. In v bistvu, ne glede ali imamo integrirano vezje, ali imamo električni pogon, katerikoli sistem, je seveda treba po eni na tem višjem nivoju seveda preveriti, ali ustreza določenim standardom. Predvsem v industriji, kot vsi vemo, je standardov veliko, ravno zaradi tega standardi, ki predpisujejo že od tega, kako se sama naprava priklopi, kako se napaja, kako uporabniki ravnajo z njo. V bistvu pa vsak produkt, kot to, ima pač vedno neko nalogo, ki jo mora upravljati. In pri vezjih je v bistvu zelo enostavno. Vezje si lahko predstavljamo kot skupek večjih, ne glede ali gre za tranzistorje ali katerikoli, v bistvu nekih stikal, ki se vklapljajo, izklapljajo, torej so med dvema definiranima stanjema. In na koncu ta kombinacija stanj mora prinesti neki želen output. In seveda, kaj pomeni testiranje? Testiranje pomeni nič kot druga. Preverjanje, če vedno v vseh pogojih, v katerih ta zadeva deluje, dosežemo točnost z definiranim inputi, definiran output. In potem to je sistem determinističen in seveda standard mora to preveriti, da se to ne glede na kjertelokoli podjetje naredi, v kateremkoli tržišču, pa to, da se doseže enak želen rezultat. Ok, kateri je pa recimo tisti standard, ki je najbolj pogost na tem področju? Zdaj midva sva že omenila ISO 9001, to je standard za kakovost. A je še kakšen poseben, ki si mu na tem področju res moral slediti? Jaz bi rekel, da na teh standardih, kot so recimo ISO 9001, pa taki, to so generalni standardi, ki jih mora v bistvu podjetje zadovoljiti. Potem pa, ko gremo vedno bolj, ko gremo v neko podrobnost ali v neko tehnično podrobe, pa seveda imamo potem različne standarde, recimo na področju, kjer sem bil jaz najbolj aktiven,
Električnih pogonov pa električno polnjenje imamo recimo na področju električne polnjenja imamo standard ISO zdaj 15118. To je v bistvu standard, ki opisuje, na kak način mora komunikacija med električnim vozilom pa recimo električno polnilnico potekati. Hkrati pa imamo potem pri električnih pogonih različne standarde. Tukaj je ISO dejansko, mislim, da 2 ali 3, ki so pa vsi avtomobilski proizvajalci predpisali svoje standarde in predvsem nemška avtomobilska industrija ima veliko svojih teh nemških standardov, ki so v bistvu še bolj podrobno izvedeni iz krovnega standarda. En tak je tudi ISO 26262 standard. Ja, to je standardni standard v avtomotivu, ki je pa seveda, jaz pravim, je dober standard bil na začetku, je pa postal, je pa za funkcionalno varnost, torej to je v bistvu standard za functional safety, za pravilen slovenski prevod, kaj bi temu rekel, je dobro vprašanje. Ja. Mislim, da bi tudi naši strokovnjaki v tehničnih odborih rabili kar nekaj časa, da bi uskladili ta prevod, tako da uporabljamo kar angleško različico. Torej, functional safety zagotovo spremlja v čisto vseh področjih avtomobilizma. Zakaj je v bistvu pomemben? Pomemben je predvsem zaradi tega, ker vse funkcionalnosti, ki jih imamo v avto, predstavljajo neki riziko in zato moramo točno vedeti, kako bo sistem ob nekem recimo primeru definiral, recimo teste, ki smo jih mi izvajali za functional safety, kaj se zgodi v primeru, da pride do, govorim zdaj za električno vozilo, seveda v ostalih vozilih je podrobno, kaj se zgodi, če pride, ne vem, do prenapetosti, kaj se zgodi, če zmanjka napajanja, kaj se zgodi, če zgubimo komunikacijo za to napravo, da v bistvu lahko vse te možne scenarije potestiramo in točno vemo, kaj se bo zgodilo in kako mora v bistvu sistem odreagirati. In to je zelo pomembno. Zakaj? Zato, ker na tak način pride v bistvu na sistem, ki pride na trg, je v bistvu varen. In tukaj se je treba zavedati, da se da najti luknje. Ja, seveda, če pogledamo sploh podjetja, ki so želela pač določene proizvode pripeljati na trg hitreje, kako se naredi produkt, se proda kot prototip in tega je bilo dosti luksuznih športnih vozil, recimo Rimac, primer so produkt prodali kot prototip in s tem so se lahko izognili nekim standardom, je pa prišlo pač do določenih zadev, ki potem produkt naredijo manj varen, kaj se tega tiče. Se pravi, če malo povzameva, kar sva do zdaj povedala, standardi v bistvu zagotavljajo kakovost pa varnost izdelkov, a ne? Ja, kakovost, varnost izdelkov pa na nek način tudi zagotavljajo, da vemo, kako se izdelek obnaša, ker recimo, kaj je pomembno, predvsem, če pogledamo samo functional safety v avtomotivu. V avtomotivu je sistem zelo kompleksen, imamo več komponent in na koncu proizvajalec, torej OEM se temu imenuje, recimo BMW, ki izdela vozilo, je sam odgovoren za celi sistem. Res pa je, da je sistem danes, tako deluje industrija, preveč kompleksen, da bi v bistvu sama organizacija znala vse stvari sama rešiti. Kaj to pomeni? Recimo BMW vzame pogon, BMW ni tukaj dober primer, ker BMW dela večinoma samo, rečemo Volkswagen. Kupi inverter od enega tier 1 proizvajalca. Recimo Valeo Siemens, ki je bil takrat zdaj še Valeo. In tukaj že oni vejo točno, katero klasifikacijo imajo. Vejo, recimo, da je tale inverter klasificiran, recimo functional safety, ne vem, ASIL D komponenta. In tisti, ki pa je izdelal, pa je recimo ko je naredil inverter, ki ima več komponent, recimo ena izmed glavnih komponent, da lahko v bistvu sploh inverter vodimo, je meritev toka, ker na podlagi tega, ko reguliramo tok, nastavljamo navor, mora imeti recimo primerne senzorje za meritev toka. In če so že te senzorje recimo klasificirani, isto po functional safety, imajo že točno določene funkcionalnosti. In tako je v bistvu že vsemu te, ko sestavljaš te hardware komponente, ti je v bistvu veliko lažje, če že veš, da so recimo posamezne podkomponente klasificirane, hkrati pa tudi veš, če se jaz odločim, da bom recimo zdaj vzel v prihodnosti namesto senzorja toka od, ne vem, podjetja Infineon, bom se odločil govorim zdaj recimo za drugo podjetje, točno vem, kakšne funkcionalnosti bom dobil in kako bo to delovalo. In to je ravno ta poanta te standardizacije, ko se gradijo kompleksni sistemi, lahko vzamem različne gradnike od različnih podjetij, ki bojo mi pa vseeno določene funkcionalnosti
zadoščali, seveda vsi bojo v nekih zadevah zagotovo različni, ampak te glavne aspekte kvalitete bojo morali imeti vse iste, ker to določa zakonodaja. In to v bistvu tudi standard, pač postavi te, rečeva tako. temu, najmanjše vrednosti ali kakorkoli že, a ne? Točno Da je v tako, bistvu varno, kakovostno in da je izdelek za potrošnika čim boljši. Ja. Ti si se leta 2022 odločil za svojo samostojno pot. V bistvu, kako ti je potem na tej točki prišlo prav to znanje o standardih, ki si ga dobil recimo predhodno na predhodnih pozicijah? Po mojem, kaj mi je predvsem najbolj koristilo mi je razumevanje sistema, razumevanje, da vsak sistem pač ima določene gradnike in da vsi ti gradniki morajo določene funkcionalnosti recimo zagotoviti. Zdaj recimo seveda projekte ali pa tega, kaj se jaz lotevam sam, tukaj moram priznati, da včasih kot mala organizacija ne moramo vsem standardom zagotoviti, ker ko si na začetku potinem, ampak v vsakem primeru pa se zavedamo, da si želimo postaviti neke svoje interne minimalne standarde. Ja. V vsakem primeru, ko gre z nečim na trg, se mora zavedati, da zadeva na koncu mora pač zakonodajno okvir vedno zadovoljevati. Seveda včasih določenih standardov ne rabi zadovoljiti, pa se še vedno lahko prodaja, to je zdaj odvisno, kako regulirana je bistvo industrija, ampak jaz mislim, da je vedno treba imeti ta sistemski pristop, pa vedno je treba razmišljati v tej smeri, da tudi če sistem na začetku ne zadovoljuje vseh standardov, da ga je treba pa v prihodnosti tako narediti, da bo. Recimo, kaj jaz dostikrat opažam, kaj sem imel, recimo, če pogledamo zdaj kakšne kitajske proizvajalce, ki jih jaz med drugim zelo spoštujem. Recimo, evropski proizvajalci, se mi zdi, da mi včasih razmišljamo preveč tega, seveda upoštevamo vse standarde že na vseh ravnih, recimo procesa, inženiringa, razvoja, proizvodnje, hkrati sami sebi damo še določene interne standarde, si recimo življenje, kako bi rekel, si ne olajšamo, otežimo, točno tako. Če pogledamo pri kitajskih, pri njih pa je najbolj pomembno, čim hitreje narediti produkt spraviti v tem, da produkt deluje in potem pogledati, kaj je treba narediti še, kako je treba ta produkt spremeniti, da bo zadoščal standardom. Recimo imajo tale top-down potem approach, kaj seveda pomeni, da so lahko dostikrat veliko hitrejši kot pa recimo evropska podjetja. Ja, seveda se tudi, kot sam verjetno veš, sam nastanek standarda traja pri nas od 3 do 5 let, kar je kar dolga doba. Kako se ti zdi, da to potem vpliva? Ker vse se razvija hitreje nekako, sploh zdaj, ko je ta digitalna doba, ker pač vse tako hitro napreduje, standardi imajo pa tako počasen razvoj, če lahko temu tako rečeva. Kaj se ti zdi v bistvu največji minus tega? Jaz mislim, da moje osebno mnenje, pa po mojih izkušnjah, jaz sem drugače elektrotehnik, sem pa bil dosti prej v tej avtomobilski industriji, ki je izrazito vseeno strojna in potem seveda sedaj je postala z elektromobilnostjo elektrotehniška, pa seveda software komponenta. In jaz vedno tako pravim, kot nekdo, ko osnovni tehnik po izobrazbi, bi rekel, v vsaki domeni imaš neke časovne konstante. Mehanske časovne konstante so počasnejše, kot so recimo v električnih vezih, če recimo imaš neko vztrajno sistemu, pa rabi par sekunde odreagira, je električni sistem že v milisekundah ali pa celo v nanosekundah, vse vemo pa, kako hitri so pa lahko neki računalniški sistemi. In mislim, da to je dobra analogija tudi za sami standard. In standardi, seveda vsi vemo, kot so v Evropi, predvsem Nemci, nemški inštituti so razvili v času, ko smo imeli fizične produkte, mehanske produkte, ki smo jih lahko utipali. Se mi zdi zdaj z razvojem predvsem novih produktov, recimo postavimo standard, kako lahko uporabljamo umetno inteligenco, kako lahko sploh postavimo standard za nekaj, ko se pa razvija v bistvu izjemno hitro, ne. Ja. Jaz mislim, da to je velik izziv in seveda in tu je seveda ta človeški faktor. Seveda, tako ko se dela neki standard, pomeni, da morajo biti vsi stakeholderji, ki so pač s tem področjem povezani, se morajo uskladiti in to traja že zelo dolgo. Recimo primer, če povem zdaj samo standardizacija v polnjenju električnih vozil, tukaj se dosti govori o standardizaciji plug and charge, torej pomeni na tega načina, da bi v bistvu vsi imeli to možnost, ki jo ima Tesla, da jaz priklopim avto, polnilnica prepozna avto in ga polni. Tukaj se Evropska unija, evropski proizvajalci polnilnic, komponent pa tega delajo na standardu že 5-6 let. Standard je spostavljen, pravila so spostavljene, zadeva v praksi še vedno ne deluje dobro. Če pogledamo na drugi strani Tesla pa Elon Muska, pa ne pravim, da delajo vse prav, so pa spostavili zadevo takoj na začetku, brez katerega koli standarda, zadeva deluje.
Ampak seveda tukaj moramo biti po mojem tudi realni, pa reči, zakaj je recimo Tesli uspelo, njim pa ne. To je ravno spet poanta standardizacije. To je recimo dober primer, seveda oni so to uspeli za en tip vozila, za en tip komponent na eni tipih polnilnicah. Ja. Na drugi strani pa imamo ostalih, ne vem koliko je vseh, 35-40 proizvajalcev, ki imajo par sto podizvajalcev komponent in seveda tukaj je potreben standard, da vse te zadeve da recimo na neki skupni imenovalec. Problem pa je, da v bistvu že ta definiranje samega tega traja že preveč dolgo in potem implementacija v praksi traja preveč dolgo. Hkrati je pa tudi žal, kaj moram priznati, kot si vemo, nekateri, recimo, imel sem jaz izkušnjo z UL-om v Ameriki, tudi nekatere te standardizacijske hiše so privatne in seveda v nekaterih teh privatnih je na koncu v ozadju seveda tudi neki poslovni model in neki drugi interesi. To je pa seveda druga zgodba. To je pa spet neki drugega, ja. No, če sva se že malo dotaknila tega v bistvu postopka, dolgega postopka ustvarjanja, kreiranja standarda, ti nisi še član tehničnega odbora nobenega, pa me zanima, če si kdaj razmišljal v tej smeri. Se veš, da nas isto delujejo tehnični odbori po določenih področjih, recimo tehnični odbor za fotovoltaiko, za elektro področje. In znotraj teh odborov se v bistvu sprejemajo standardi. Si kdaj razmišljal v bistvu, da bi se pridružil tehnичному odboru in sodeloval pri sami kreaciji standardov oziroma pri sprejemanju evropskih in pa mednarodnih standardov? Ja, v bistvu v Sloveniji nisem bil nikoli v takem, bil sem član ČAR-INA, ko sem še bil zaposlen, to je standardizacija za polnjenje. Tam sem imel morebiti ne tako dobro izkušnjo, ampak to je bilo ravno v bistvu zaradi tega, ker organizacija, za katero sem takrat delal, ni imela močnega interesa in posledično smo bili zelo v pasivni vlogi, tako da ne da bi bil frustriran, ampak nisem bil v neki poziciji, da bi lahko kakoli pomagal. Kjer sem sodeloval, ampak v bistvu neodvisno, jaz sem član Društva za e-mobilnost v Sloveniji in mi smo oblikovali recimo tehnične smernice, priporočila, zdaj ko so recimo ustvarjali subvencije za električne polnilnice, ki jih najprej niso najbolje upoštevali, zakaj je ta razlog, je drugo vprašanje, ampak kasneje smo na to ponovno opozorili in so dejansko spremenili oziroma so upoštevali naše tehnične smernice. Tako da morebiti bi moral razmišljati in se za področje, katera sem aktiven, vseeno bolj aktivno vključiti v tole. Če boš našel še nekaj članov, ki bojo se želeli vključiti, več kot dobrodošli v bistvu, da se skreira odbor na nacionalni ravni in se začnejo zadeve tudi na tem področju premikati. Zdaj, kakor sva prej omenila, digitalna doba je, vse gre zelo hitro naprej, tudi razvoj električnih vozil gre hitro naprej. Kot sva že omenila, standardi ne sledijo enako hitro. Se tebi zdi, da je ta razkorak velik problem za samo industrijo, za električna vozila? Ta počasnost v bistvu kreiranja standarda, se ti zdi, da je to, ima kakšen vpliv na samo električno industrijo ali gre enostavno električna industrija naprej, standardi pa pač ostajajo v zaostanku? Kako se ti zdi, da v bistvu v praksi to poteka? Ja, v praksi jaz mislim, da imamo, jaz pravim temu problem zdrave kmečke pameti. Včasih imamo problem, da imamo en standard, ki ga moramo recimo slediti, pa recimo ne veljavec za to področje, novega standarda pa še recimo ne moramo oblikovati. In potem moramo v bistvu delati pa kako bi rekel, slediti nekemu standardu, ki za neko področje recimo ni več relevantno. In to je ta največji butalščina, v kateri jaz mislim, da tukaj bi mogel nekdo na nacionalni, pa celo na evropski ravni definirati, če pride do tega, kateri so standardi, ki jih je res treba držati, kje pa moramo morebiti, kako bi rekel, standard malo umiliti ali pa ga ne rabimo upoštevati zato, ker pač za to področje enostavno ni več relevantno. Ker je šlo prehitro naprej. Okay. Pa recimo, kako ti vidiš zdaj to prihodnost polnjenja oziroma električnih polnilnic in pa standardizacije? Se ti zdi, da bi na kakršenkoli način lahko standardizacija dosegla ta hitri napredek električnih vozil? In v bistvu, kater bi bil tisti pravi način, ali da bi se bolj pogosto srečevali, ali da bi bolj ne vem, več interesa imeli, več strokovnjakov vključen, na kakšen način bi lahko standardizacija ujela ta napredek? Jaz mislim, da imamo tu določene standarde imamo, kot sem imel, torej
če gledamo functional safety, velja isto, kot pripomnjeno, velja v celi avtomobilski industriji. Hkrati imamo zdaj standard za ta plug and charge, torej pa komunikacijo ISO 15118. To je standard, ki je vzpostavljen, ki se je načeloma tudi zelo dobro prejel in na podlagi tega standarda so se recimo tudi tehnične rešitve našle. Zdaj imamo recimo končno enoten protokol, po katerem morajo vse polnilnice komunicirati. Končno, recimo tudi v Sloveniji, ko so recimo razpis za polnilnice naredili, so tudi rekli, da vsaka pametna polnilnica tudi ta protokol mora imeti, ker še vedno ni pač po zakonu prepisano. Hkrati dobro, še vedno vseh, bi rekel, teh funkcionalnosti, ki so v standardu predpisane, vsi ne implementirajo. Kaj je recimo, oziroma to, da jih ne implementirajo, jaz mislim, da ni največji problem. Največji problem je, da jih implementirajo, da uradno zadostijo standardu, ampak v resnici zadeve ne delujejo. Zato, ker še je malo preveč prostora za implementacijo. To je recimo eden izmed problemov. Drugih problem pa je, jaz mislim, preden sploh, torej, če smo rekli, kaj je standard. Ne? Standard v bistvu definira neki standardni postopek, stalni način. Jaz mislim, da določenih zadev sploh še ne moramo standardizirati, zato ker si moramo iti najprej 2 koraka nazaj, pa si sploh razjasniti, kaj želimo doseči, pa kaj bo sploh standard. Recimo primer, če pogledamo v v električnih vozilih, se govori veliko o tej bidirekcionalnosti, torej možnosti, da ne jaz samo, da lahko polnim vozilo, ampak da lahko to recimo energijo z vozila, tudi vzamem iz vozila in ne vem, uporabljam za napajanje hiše svojega gospodinjstva. Seveda to je nekaj, kaj je zelo kompleksno, ker poleg vozila polnilnice zahteva tudi domače omrežje. Kaj se zagotovo treba standardizirati. To brez standardizacije seveda ni mogoče. Je lahko kar nevarno, a ne? Ja. Plus tega, da vsi vemo, če smo rekli, da standard mora na različnih trgih v bistvu isto veljati. Žal, jaz vedno pravim, tako v Evropi nismo vedno na enotnem trgu. Mislim, že si pogledamo električna omrežja, so razlike med omrežji, med državami. Ampak preden bomo lahko skupaj standardizirali, se mi zdi, da je treba neke skupne cilje doseči, kaj v bistvu sploh želimo, na kak način želimo to uporabljati produkt oziroma to storitev, funkcionalnost, in ko sploh vemo, kako želimo neko funkcionalnost uporabljati, potem lahko to standardiziramo. Zdaj se mi pa zdi, da recimo standard tukaj želijo teoretično nekatere zadeve definirati, na koncu pa ne uporabniki, pa ne trg sploh ne ve, kako bomo to uporabljali. Ja, zdaj, majčkeno sem se dotaknila prihodnosti, v bistvu, kako bi to lahko naredili, da bo bolj uporabnikom prijazno, da bo pač v bistvu, da bo šlo bolj z roko v roki. Pa če se dotakneva tudi malo teme mladih. SIST veliko sodeluje z mladimi, veliko sodeluje ravno s fakulteto za elektrotehniko. Kako se ti, oziroma koliko pomembno se ti zdi v bistvu, da mlade se vključuje, pa da vejo v bistvu, kaj sploh standard je in kako ga uporabiti, ne vem, v svoji dejavnosti, nekoč, ko bojo inženirji, kako v bistvu implementirati sam standard. Ja, jaz mislim, da je zelo pomembno, tudi je zelo pomembno, da mladi dobijo realen vpogled v delovno okolje, ker kaj v bistvu, kako standard se potem v realnosti testira, ne, recimo, tudi z moje kariere, ja, v bistvu ima standard, recimo, ki definira recimo functional safety in seveda to je treba in kako se potem to naredi, ja, treba je par scenarijev zagotoviti, da se pač dokaže, da je recimo komponenta ustreza ISO standardu. V realnosti pa to pomeni pač Excel tabelo, ki ima pač različne scenarije, ki jih mora nekdo predvideti in potem tudi potestirati, da se v bistvu nekdo, ko hodi na fakulteto, tudi zaveda, kaj ga v realnosti čaka, da je včasih v bistvu kot inženir ni to samo, kako bi rekel, simulacije pa samo zanimivo delo, ampak včasih zahteva tudi tehnični del, delo, ki je treba po korakih izvesti, ki mora biti ni tako zanimivo ali pa seksi, kako bi rekli, ampak je pa zelo pomembno, da je sam produkt kakovost. Ker imeti idejo, pa neki koncept novi narediti enostavno, ampak tale koncept prinesti v samo prakso, naredi, da je izdelek varen, da ga potrošniki lahko uporabljajo, pa to, kjer je potem. V bistvu, po mojem, se midva zdaj strinjava, da nikoli ni prezgodaj za začetek, pa za učenje o standardih. Vsaj ta, recimo, standard za kakovost, ta je res na vseh področjih, verjetno oba veva in se strinjava, da kakovost je treba upoštevati povsod. In moje mnenje je, da nikoli ni prezgodaj, v bistvu, da se začneš učiti o standardih. Upam, da je tvoje mnenje enako, tako da mi se res trudimo dosegati generacije čim mlajše, tudi srednješolce in da v bistvu čim bolj zgodaj začnejo zaveščati se o pomenu standardov, ker se mi zdi, da velikokrat, ko slišimo besedo standard,
To jemljemo kot še neko dodatno tehnično bariero, ne bodi ga treba dodaten, v resnici pa ni tako. No. Standard res lahko pomaga in pa tudi krepi samo konkurenčnost podjetij na trgu, tako na nacionalni ravni, kot tudi na evropski in pa mednarodni. Zdaj, ena od takih aktivnosti, ki jih na SIS-u izvajamo, je jesenska šola standardizacije. Pa me zanima, če si že slišal za ta projekt, kako se ti zdi, v bistvu mi na fakulteti za elektrotehniko predajamo znanje o standardih, nekaj v obliki čiste teorije, povabimo tudi veliko podjetnikov, tako da mogoče letos se nam lahko tudi ti pridružiš, ker imaš specifično znanje, avtomobilska industrija je vedno aktualna, tako da v bistvu se trudimo mladim približati standardov tudi čez ta praktični del, in kako se ti zdi v bistvu pomembno taki projekti, se ti zdi, da je to smiselno, da SIS dela prav in dela v pravi smeri, ko se loti takih projektov? Jaz mislim, da vsekakor, ker mislim, pa ne bi rad bil tu kritičen do šolskega sistema, ampak jaz mislim, da šolski sistem rabi več prakse, rabi več organizacij, recimo tako ste tudi vi, ki se vključijo in prinesejo neko dodatno, kaj bi rekel, znanje, da mladi vejo, kaj je standard, da vejo, kaj jih dejansko v bistvu sploh čaka, in se mi zdi sploh postane danes bolj pomembno. Na koncu standard ni nič drugega, kot pač predpiše, kako je treba neke stvari narediti. Jaz tudi mislim, da danes v dobi umetne inteligence standardov ne rabimo več znati na pamet, ampak moramo pa razumeti, kaj je cilj, do vsebine lahko vedno pridemo, preberemo, in mislim, da to bo za mlade, za šolski sistem ravno vedno bolj pomembno, ker vsi šolski sistemi, če vzajemo študije elektrotehnike, sem tudi sam študiral, imaš matematiko, analiza 1, analiza 2, analiza 3, do, diferencialnih enoč, pa vsega, kaj je vse lepo prav, ampak v realnosti prvič, vse take probleme na koncu reši z računalnikom, pa tam danes podobi z umetne inteligence. Plus tega, ko prideš v prvo službo, recimo, kaj bo večina inženirjev se tudi tega ne... Če recimo vsak ekonomist misli, ko bom jaz zdaj končal študij ekonomije, bom jaz menedžer, pa bom imel 10 ljudi, pa bom vodil oddelek z budžetom 10 milijonov, pa vsi vemo, da to ni realnost. Tako recimo vsak inženir pa ne karikiram, seveda ni tako, jaz bom pa zdaj pri 25 letih prišel v podjetje, pa bom sam pa to na novo razvil. Ne, v prvi fazi dobiš boš Excel tabelo, tukaj so testi, to pa to je treba potestirati. Start with basics. In se mi zdi, če razumeš standard, se zavedaš in mogoče tudi vidiš, zdaj se ti zdi, recimo neko električno vezje, pa ga je treba napajati, pa izklopiti, pa neke funkcionalnosti, pa recimo Ripple dati na input, in seveda zdaj kot 25-letniku se ti zdi to brez veze, zakaj pa to delam, to je izguba časa, to nima ampak če pa razumeš, da to dela zato, da se doseže določen standard, zakaj morajo biti določeni testi narejeni, da se doseže standard, se mi pa zdi, da se že to razumevanje, kako bi rekel, se razvija že kot študent, in potem tudi razumeš, najprej se moram to naučiti, ko bom to razumel na nižji ravni, potem lahko grem dalje za svojo kariero. Ne. No, pa če sva želih malo se dotaknila tudi vsebinsko standardov, kateri je najboljši način za brati standarde? Oba veva, da so standardi ogromni dokumenti, da je to veliko strani, in kako bi ti svetoval nekomu, ki je na fakulteti in mogoče nima toliko časa, da bi cel standard prebral, kako se lotiti branja standardov? Kaj je tisto, kar je najbolj pomembno? Moje mnenje je bilo vedno tak, branje standarda je zelo podobno kot razvoj česarkoli v inženiringu. Vse, česa danes delamo, je kompleksno. To pomeni, da greš, jaz sem vedno tu mnenja top, v bistvu bottom up. Kaj pomeni? Jaz imam recimo en del problema, ki ga želim rešiti, in potem grem v standard in preberem ta del standarda, ki se recimo točno na ta del, in potem vidim, rabim še kaj več. Recimo nisem vsega razumel, pa grem eno raven višje. Se mi zdi, da je to najlažje, oziroma kaj je seveda danes še dosti lažje, da danes imamo ChatGPT se da dobro spromptati, se da moj problem, vsebino standarda noter, in mislim, s tem si lahko izjemno pomagamo. Ne pravim, da bo naredil delo za nas. Sigurno, je pa dober pomočnik oziroma asistent. No, pa če smo že pri jesenski šoli, te lahko letos mogoče pričakujemo na letošnji jesenski šoli standardizacije?
Ja, seveda, če bom povabljen, bom se zelo vesel vabila. Pa dajva kar to vzeti kot povabilo. 12. in 13. november bo letošnja jesenska šola standardizacije. Sicer bo potekala na fakulteti za elektrotehniko kot vsako leto, ampak bo odprta za vse študente. Tako da mogoče lahko tudi sam osebno povabiš zdaj študente, da se nam pridružijo in da bodo lahko slišali tudi tvojo zgodbo. Ja, z veseljem. Bom se potrudil, ker sem aktiven, da tudi koga povabim. Jaz sem recimo aktiven tudi v tem društvu VTIS, v tujini izobraženih Slovencev. In recimo tam vidimo, da je dosti nebudnih študentov, ki jih zanimajo take zadeve in se seveda z veseljem potrudim, da povabim. Super, hvala. Pa še zadnje vprašanje, kakšni so tvoji načrti za prihodnost? Boš nadaljeval v tej svoji poti, kjer si trenutno, imaš kakšne večje načrte in če boš seveda pri tem uporabljal standarde? Ja, v bistvu moj načrti za prihodnost, to je dobro vprašanje. V bistvu trenutno sem sam, kako bi rekel, malo na razpotju, razmišljam, ali bi ostal v Evropi ali ne. Te izvija predvsem zato, ker za moj startup smo pred kratkim prijeli določena sredstva z Amerike in zdaj še ne vemo točno, kje bomo razvijali. Kaj se pa tiče na področju standardizacije, delam pa z nekdanjimi sosedi v Mariboru. Oni so v bistvu studio za uporabo umetne inteligence. In tukaj smo ravno na čem delava trenutno kot zanimivo, kaj lahko recimo jeseni tudi predstavim. Tukaj želimo narediti v bistvu na podlagi ChatGPT oziroma Large Language Models asistenta, ki bi recimo malim podjetjem pomagal pri pripravi na ISO 9001 na kakovost. Wow, kaj smo ugotovili recimo tukaj, ko sem jaz delal, recimo eno podjetje, ki je recimo ima 3, 4, 5 zaposlenih. Pa ima recimo, damo klasično proizvodno podjetje, ki še ni nič digitalizirano, pa recimo dela 300-400 tisoč prihodka, ne vem, EBITDA 20-30 tisoč. Si dostikrat ne more privoščiti, recimo, da bi jim nekdo pomagal pri implementaciji standarda pa tega. Jaz še vedno mislim, da seveda, da bojo lahko, oba dva veva, da bojo lahko standard zagotovili, morajo določene stvari narediti v podjetju. Kaj načeloma ni problem, če se nekdo poveda, kaj so recimo te minimalne zahteve, ki jih morajo imeti, ampak imajo pa recimo problem, kako opisati proizvodnjo, kako vse te točke standarda v bistvu opisati. In jaz mislim, da tukaj bi jim lahko taki asistent pomagal, ker bi hkrati v bistvu bi jih vodil skozi vse točke standarda, hkrati bi seveda oni dali svoj input, ampak jaz mislim, da danes vemo, te modeli so danes tako dobri, da lahko, če je primerno voden, pa to v bistvu naredi boljše delo kot jaz ali pa kot pa marsikdo. In to je recimo ta ideja, da bi pomagali za tem tudi manjšim podjetjem. In tudi, če ne uspejo, recimo potem tudi priti vsega do konca, da začnejo vsaj že razmišljati in da imajo vsaj že neko osnovo, mora biti, ko bo standard pa za njih pač prišel v upoštev. Ok, pa če so želih pri umetni inteligenci in asistentu, a bo tudi ta asistent v bistvu zasnovan in narejen na podlagi standardov? Ja, to je pa dobro vprašanje. V bistvu lahko povem, prototip zagotovo ne na začetku, ampak hkrati pa potem seveda se je treba, jaz mislim, če si že danes pogledamo, že samo osnove varnosti pa tega, ravno iz tega vidika. Dosti sistemov oziroma vse, kaj je narejeno, recimo s pomočjo katerakoli platforma, kateri software, ki je narejen samo in izključno za pomočjo umetne inteligence, zagotovo ne dosega standardom. Zagotovo bo taka organizacija po ISO 27001 padla, zato ker pač sam produkt ni varen in umetna inteligenca še vedno ni tako daleč. Jaz pravim, je zelo dobro orodje, je pomočnik, ampak ne bo pa vzela vseh nas iz šlup stran. Super. Bi mogoče še kaj za zaključek rad povedal našim gledalcem? Zaključna misel? Mora biti pa v standardih, se veš. Ja, jaz mislim, da živimo v zelo zanimivih časih, da smo v eni izmed največjih tranzicij kot sama družba. Se strinjam. Ali je to dobro ali slabo, je zelo drugo. Mislim, standardizacija bo postala pomembna marsikje, ne vem, v standardizaciji vsi vemo, kaj se govori o kriptovalutah, pa kako standardizirati recimo to, kaj je recimo Bitcoin, je valuta ali ni, ga obdavčiti. Tako da standardizacija bo postala pomembna v marsikaterih področjih, kot sem rekel, sama mobilnost, umetna inteligenca, način plačila, vse zadeve se tako hitro spreminjajo in jaz mislim, da to bo tudi velik izziv za vse tiste, ki delajo standardi oziroma ki morajo slediti standardom. Vsak izziv pa v bistvu pomeni tudi priložnost. Vsekakor, tudi na evropski ravni zdaj se zelo trudijo vzpostaviti standarde, predvsem na področju umetne inteligence. Je pa težko dohajati, kot sem že rekla, je standard
precej več časa rab, da se skreira, kot recimo umetna inteligenca tako hitro napreduje. Ampak jaz verjamem, da na eni točki se bomo ujeli. Tako da, Klement, jaz bi se ti rada zahvalila za ta pogovor. Jaz mislim, da sva lepo zajela v bistvu tudi tvoje pretekle izkušnje, trenutne izkušnje in kako v bistvu vse bazira na standardih in standardizaciji. Pa se vidimo na jesenski šoli standardizacije. Hvala, se veselim. Hvala.